Naša bolnišnica organizira že 12. strokovno srečanje za spomin na prvo sestro v Sloveniji, gospo Angelo Boškin. Rdeča nit naših strokovnih srečanj je kakovost in varnost v zdravstvu. Letošnja tema je multidisciplinarnost, kompetence, kultura varnosti in v teh treh sklopih želimo odgovoriti na vprašanje, ali je pacient v središču zdravstvene obravnave. Kako se povabite na ta dogodek? Na to strokovno srečanje povabimo v bistvu celotno strokovno javnost v Sloveniji, tako primarni, sekundarni kot tudi terciarni nivo. Letos smo še posebej veseli, da imamo kar nekaj predstavnikov iz primarnega nivoja, to se pravi predstavniki zdravstvenih domov, ker vemo, da se pač zdravstvena obravnava začne pri splošnem oziroma družinskem zdravniku. Sodelujoči so tako zdravniki kot medicinske sestre, ki za veseljem našim udeležencem delijo svoje znanje in prikazujejo dobre prakse. Kot že povedano, je letošnja tema kakovost in koga vse ste povabili in kakšne so te teme današnje? Ja, danes imamo predstavnike, kot sem že omenila, iz zdravstvenih domov, iz domov za starejše občane, iz Univerzitetnega kliničnega centra Maribor in pa iz slovenskih bolnišnic. Teme so zelo zanimive, obravnavamo tako pacijenta z tuberkulozo, z sladkorno boleznijo. V začetku je bila predstavljena tudi vloga gorskega reševalca, zdravstvenika, ki je prikazal primer pomembnega reševanja v severni steni Triglava in zakaj je takrat pomembna multidisciplinarnost in timsko delo. Na to nadaljujemo z kompetencami v zdravstvu in na koncu tudi nekaj besed o kulturi varnosti, to se pravi, kako z dobrimi praksami poskrbimo, da so pacienti v zdravstvenih ustanovah varni. Zakaj menite, da je kompetenca vedno bolj pomembna? Ja, vodila bomo okroglo mizo na temo kompetenca v zdravstvu. To je trenutno zelo aktualna tema, za nekatere tudi boleča. Namreč pred kratkim je stroka zdravstvene nege predlagala nek kompetenčni model za zdravstveno nego, ki pa ni bil sprejet v celoti tako, kar je bil strani stroke postavljen. Tako da se zdaj kar burna debata na to temo odvija. Poleg tega smo pa tudi zdravniki, ki imamo svoje kompetenčne modele različno postavljene. Danes imamo eno zelo zanimivo predavanje doktora Gasparini na temo postavljanja kompetenčnega modela v izobraževanje, se pravi v zdravniško specializacijo. Tako da to so zdaj aktualne zadeve in mislim, da bomo z današnjim na okroglo mizo marsikatero reč skušali umestiti v slovenski prostor ali pa vsaj v inštitucije, od katerih prihajamo. Ali menite, da bo pred kratkim postavljen novi direktor ministra za zdravje Aleš Šabeder lahko kaj več pripomogel k tej temi, večni temi kompetence? Jaz mislim, da je to ni v rokah enega posameznika, da gre za kompleksen sistem, kot je zdravstvo kompleksno, želim vse dobro, mislim pa, da bo pri tem rabil take zanesljive in izkušene sodelavce pri sprejemanju odločitev, ker kakršnakoli ta odločitev bo zagotovo dvorezen meč. Kaj pomeni zdravstvena nega in kako pristopate k slehernemu bolniku, ki je tega potreben? Zdravstvena nega pomeni na nek način skrba pacienta oziroma na kratko povedan skrb za pacienta. Od začetka, se pravi takrat, ko vstop v bolnišnico in do njegovega odhoda. Kaj pravzaprav vse vključuje zdravstvena nega? Zdravstvena nega vključuje od negovanja pacientov, potem nekaj tudi administrativnega dela, potem dela po procesu zdravstvene nege, če govoriva v nekem sekundarnem nivoju, zaradi tega, da je lahko pacient oskrbljen tako, predvsem v smislu varnosti in kakovosti. Pri tem je pravzaprav potreben poseben multidisciplinarni tim. Tudi. Zelo v redu je, če k pacijentu pristopamo v okviru multidisciplinarnega tima. Na ta način je pacijent se lahko počut varnega, pacijent je nam v tem trenutku nekak zaupan, s tem mu zagotavljamo neko varno, predvsem pa kakovostno obravnavo vseh vpletenih v njegovo oskrbo v času hospitalizacije v bolnišnici.